Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično nekorektno oddajo slovenskih televizij. Predčasnih volitev ne bo. Naj vas potolažimo ali pa razočaramo. Predčasnih volitev ne bo. Prvič, Janša si ne bo skrajšal mandata, ker vendar ni Pahor, Bratuškova, Cerar ali Šarec. Drugič, Nova Slovenija ne bo zrušila Janševe vlade in šla s tem na volitve, ker tega politično ne bi preživela. In tretjič, ti poslanci, imamo pa samo te, so izvolili že dve vladi zgolj zato, da so še naprej poslanci. Ja, je že tako, da so predčasne volitve opcija zgolj takrat, ko ni Janša na oblasti. Sedaj pa se lotimo 21. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali vzporedni mehanizem globoke države, zakaj je Rado Pezdir obračunal z Milanom Kučanom. Kar je bilo prikrito, se je razkrilo. Knjiga o pošastnem udbovskem sistemu vzporedne ekonomije in omrežjih, ki so ugrabila državo. Tako se predstavlja knjiga Vzporedni mehanizem globoke države izpod peresa Rada Pezdirja. Zakaj v resnici gre, nam bosta povedala naša posebna gosta. Avtor omenjene knjige dr. Rado Pezdir in pa publicist magister Igor Omerza. Dobrodošla. Zdaj, Rado, če mi dva začneva, nekateri razmišljamo, da bi napisali kakšno knjigo, ne? Ampak ti si pa res napisal knjigo, mislim, to ima koliko, preko 800 strani. Pa me zdaj zanima, si že povedal, ne? Jasno je, to je projekt, ki nastaja več let. Kdaj, recimo, če kdaj si potem, ko napišeš tako knjigo, si oddahneš, a potem, ko jo napišeš, pa gre v tisk, ali še zdaj, recimo, ko se je knjiga, mislim, da gre že za tretji ponatis, ne, skratka ima veliko zanimanje, kdaj, recimo, si avtor lahko oddahne? Ja, zagotovo takrat, ko pride prva kopija iz tiskalne, ne, takrat veš, da si jo rodil in takrat je en tista tak zanimiv trenutek miru in zadovoljstva, da je to narejen. No, potem pa krene nadalje akcija in v bistvu si zelo težko oddahneš, predahneš in niti ni potrebe si vdahniti, ker želiš govoriti, želiš ljudem predstaviti, kaj je ta raziskava, ki si jo naredil, iz katere je nastala knjiga. Zdaj, Igor, ti si rekel, da je to knjiga vseh knjig. Ne? Ti imaš kar nekaj izkušenj, tudi sam si avtor številnih knjig, spodobno ali pa tudi s tako tematiko, kot jo ta knjiga zajema. Zakaj je recimo zate to knjiga vseh knjig? Ker je izjemno kompleksno knjigo, ki zajema obdobje od leta 1941-2020, ki je tudi globalna knjiga, ker ne obravnava samo domače mehanizme vzporedne ekonomije, skrite seveda tajne, jih razkriva, ampak gre tudi čez meje. Ne? Gre v Evropo, gre v Ameriko, gre v Panamo, gre v offshore podjetja in to je nek izjemno kompleksen in globalen projekt, ki je neverjeten tudi po svoji vsebini in po svojem obsegu. Ja, zdaj tole me zanima vajno mnenje. Ne? Zdaj nekako smo bili do zdaj navajeni, da smo to našo pol preteklo zgodovino ali pa tudi aktualno dogajanje delili na tri obdobje. Ne? Smo rekli, ne vem, od 41 do 45, pa od 45 do 90, pa potem po 90 pa do zdaj. Ampak ti, Rado, si pa zdaj nekako v bistvu celo to obdobje zajemaš kot eno neprekinjeno obdobje. Ne? Zakaj recimo tako in kaj je tisto, zaradi česar ti to jemlješ kot neko neprekinjeno obdobje? Ja, dejansko se je skazalo, da so se zgodbe začele razvijati, konfigurirati in oblikovati zelo malo po koncu druge svetovne vojne. Nekateri nastavki zgodb pa segajo v samo drugo svetovno vojno. Izkaže se, da ta sistem začne v času evolirati, se razvijati, stabilizirati in da ga je moč zaslediti potem naprej v tranziciji, ko se kapital prav preko tega vzporednega mehanizma vrne v državo in živi ta sistem še naprej za tistim, kar smo poimenovali kot bankstrstvo, kar je povzročilo drugo sanacijo slovenskih bank. Ne nazadnje, cel kup pravnih oseb, ki jih tudi razkrivam v knjigi, je takih, ki so bile ustanovljene v 50-ih, 60-ih letih prejšnjega stoletja, pa likvidirane komaj da pred nekaj leti, vemo pa, da gre za tako imenovane črne fonde oziroma ključne elemente celega usporednega mehanizma. Sestavi se ti eno tako
en tak zanimiv, fascinanten sistem, ki je bil zelo dolgo persistenten in uporabljen. In to je ta zgodba, ki zradeva različne oblike družbeno-ekonomske pojavnosti in postavi v ospredje pravzaprav en sam mehanizem. Mhm. Jaz moram to reči, ne, da Povej. Jaz tudi kot ekonomist, mhm. je to zelo na nek način ni preprosto razložiti te stvari. Čeprav gre za neke mehanizme, ki se jih da razložiti, ampak rado gre v take podrobnosti, išče te denarne tokove, te lastniške tokove. To je celo omrežje, ne, in te puščice, kdo je kje lastnik, kam to mhm. gre. Vi morate vedeti, da podjetja imajo 1000 transakcij dnevno. Ne, to se dogaja v bankah in tako naprej. In potem to spraviti vendarle v neko knjižno obliko, da se te tokovi nekako bralcu zarišejo pred očmi. To je zelo težko in to je rado to izvrstno uspelo. Igor ima zelo prav, ne? Delo ni bilo lahko. Na vse zadnje gre za zgodovinske dokumente, čez katerega se je potrebno jeti za finančno forenziko. Zdaj, danes finančno forenziko je lahko delati, pogledaš različne baze podatkov, transakcije, vse podatke, ki so ti na voljo. Ne? Jaz sem imel pa zelo fragmentirane podatke, in sem jih mogel dopolnjevati, mogel sem sestavljati mozaik in vsak drobec, ki je šel v ta mozaik, sem mogel seveda preveriti dvakrat in v nobenem primeru ne dati kakršno koli tezo na ustna pričevanja, ampak poiskati dokumentacijsko osnovo, na podlagi katere sem lahko zgodbo sestavljal. Tako da to pojasne to, da je pravzaprav nastajalo kar nekaj let vse skupaj. Je pa resnično zelo velika forenzike v tem. Mi moramo vedeti, ne, da je 90% recimo tega, kar on proučil od leta 45-90, 90% je uničenega gradiva. In zdaj, jaz to primerjam z neko arheologijo, ne, ko ti najdeš nek dokument in časih z Radotom rečeva, ne, najdemo nek dokument, ki nam nekako v trenutku razjasni stvari, ki so bile nejasne, ker nam manjka neka lego kocka. In to jaz to imenujem kot neka arheologija. Ko imaš ti toliko uničenega materiala, si kot nek arheolog, ki iščeš dokumente, najdeš par dokumentov in iz tega moraš sestaviti neko celoto. In če jih ni, potem enostavno ne moreš. Ampak vendarle je ostalo toliko segmentov, da se da narediti relativno dobra zgodba. Saj jaz, meni je uspelo kar nekaj zgodb narediti in tudi rado tudi z tega ekonomskega področja, bančnega, da tako rečem, finančnega, mislim, da mu je lepo uspelo. Ja, to je velika pohvala, ne, tudi za Rada in mislim, da je upravičena. Pa ravno to sem hotel reči, kar si zdaj na koncu omenil, Igor. Ne. Kljub temu, da je veliko tega gradiva uničenega, je še zmerom, se mi zdi presenetljivo ali pa zavidljivo število dokumentov tudi v knjigi in na konc koncu objavljenih. Ne. Zdaj, če na hitro preletimo, jaz sem recimo se ustavil, tam je en sestanek leta 83, ki ga vodi tovariš Tirk, ne. Govorimo o bivšem predsedniku republike, ki se tiče neke firme Adit in tako naprej. Skratka, zelo zanimive stvari so, ker dobiš vpogled na nek način, kako je ta sistem deloval in če te prav razumem, Rado, ta sistem še zdaj deluje, ampak pač drugače kot je prej, oziroma ni to več uraden sistem, ampak je pa še zmerom v funkciji. Ne? Ja, moramo razumeti, da pravzaprav implozija, druga bančna implozija v Sloveniji je odnesla precej moči temu sistemu. Ne? Ker banke so dobesedno špricale kredite, ki niso imele nobene ekonomske osnove v vsa ta omrežja, zdaj pa te zgodbe več ni. In ta sistem težko nadaljuje na taki nogi, kot je bil. Ampak omrežja so še vedno tukaj. Ne, ne vemo, v kjer iteraciji se lahko pojavijo in na kakšen način. Kakorkoli pa, ne, to, kar si je rekel, Aljuša, meni se tudi zdi fascinantno imeti ta vpogled, kako je dejansko to potekalo v partiji. Ne? Mi v sami partijski politiki pravzaprav ne vemo praktično ničesa. Ne? Nimamo nobene zgodovinske analize, imamo zelo veliko mitov, ne? Ampak to, kako se točno kaj izvede, kakšne konstelacije se oblikujejo in kam gre sistem, to pa je nek fascinanten del naše zgodovine, ki bi ga mogli po moje bolj poznati. Igor, če ti zdaj mogoče primenjaš ta ekonomski del tega pač sistema, ki ga je Rado tukaj obdeloval s tistimi drugimi vidiki, ki si se jim ti mogoče posvečal, vidiš kakšne usporednice, kaj bi rekel, da so podobnosti pa razlike? Je to čisto ločeno ali vse po nekih istih principih deluje oziroma je delovalo? Ne, zato ker če gledamo zdaj
ta obdobje, ki ga jaz poznam dobro, od leta 45 do 90, pa potem rado to naredi tranzicijo še naprej do leta 2020. Ampak za ta sistem do leta 90 je značilno, ne, da je UDBA, ki je ustvarjala to, bi rekel, črno ekonomijo preko šverca, preko sporednih mehanizmov, preko sporednega bančnega tako naprej in sila v tujino, pa potem se je to vračalo nazaj, ne, je pravzaprav, ni moral vedeti, da UDBA je bila samo orodje. UDBA ni bila politično samostojna asociacija. V bistvu, ne? Ona je bila tajna politična policija ozkega partijskega vrha, celo ne celotnega vrha, posameznih, bi rekel, tistih močnih particev. Ne? Ali gledamo Slovenijo, ali gledamo Jugoslavijo, ali gledamo posamezne republike. Skratka, moramo vedno vedeti, da za vsem tem, kar se je dogajalo v tej usporedni ekonomiji, je neka siva eminenca v partiji. Če pa je nekdo šel preko tega, da ni vprašal politike, prije pa do tega, da jih začnejo preganjati. To se je zgodilo recimo Niko Tokavčiču, ki je izigral partijo s svojim znanjem, bi rekel, te usporednega bančnega ekonomije, in so ga najdeli in je zato mogel zapustiti recimo Ljubljansko banko leta 1972, pa še danes se govori, da je mogel padca Staneta Kavčiča recimo, ker seveda je popoln nonsens, ker je dejansko on prevaral, bi rekel, svojega političnega odredbodajalca. To je bila pa vrh partije. Ja, ja, to se mi zdi podobno kot s to zgodbo, ne, ko je Putin prišel na oblast v Rusiji, ko so nekateri oligarhi tudi prekršili ta nek tihi dogovor, šli v politiko in potem plačali ceno. Ne. Ja. Je to nekaj tazga. Absolutno. Rado, preden gremo na oglase, sem še eno kratko vprašanje. Zdaj, ti si še zdaj, pa še v številnih preiskovalnih parlamentarnih komisijah si bil, koliko ti je recimo to pomagalo, pri, da si pač imel dostop do arhiva, da si iskal ta gradiva in tako naprej, ker to seveda ni kar tako, da greš v knjižnico pa tam najdeš, pa bi vsak tako knjigo napisal. Ne, zelo mi je pomagalo razumeti, ne. S tem, da moram pojasniti pa to, da tisto, kar ni javno dostopno, ne, ali pa bo že javno izrečeno, v knjigi pač ni, ker so te informacije pod tajno in zaupno. Ne? Ampak je že v knjigi dovolj tega, da se vidi, kako smo šli čez tranzicijo in kasneje v bankstarske posle, je dovolj logično izpeljano. Prav, predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne nam iti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem sporednega mehanizma globoke države. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, Rado Pezdir in Igor Omerza. Pogovarjamo pa se o sporednem mehanizmu globoke države, monumentalnemu delu Rado Pezdirja oziroma, kot se je izrazil Igor Omerza, knjigi vseh knjig. Rado, tisto, kar je meni se zdelo najbolj zanimivo na prvo žogo v tej knjigi vseh knjig, ki se jo napisal, je to, da je Milan Kučan prvič postavljen v samo središče tega, ko bi rekel, ekonomskega dela pač bivšega sistema partije, tako pred letom 90 oziroma še bolj po letu 90. Do zdaj tega nismo bili nekak navajeni, nekak smo Kučana zmero imeli za ta političen del, medtem ko druge ljudi, ne, smo že omenjali v prvem delu vdaje tudi Kavčiče in tako naprej za ta ekonomski del, ampak ti pa zdaj prvič Kučana v bistvu postaviš tudi v središče te partijske ekonomije. Ja, dejansko sem najdel dva zelo fascinantna dokumenta, ki izpričata, prvi dokument je v začetku 70-ih let, ko je bil Milan Kučan še sekretar RKA SZDL in kjer v bistvu seznanjuje z lastniško strukturo Adita in njegovo posebnostjo, naslovljence, iz katere pač izhaja, da je zelo dobro razumel, da gre za en ključen element usporednega mehanizma, kar je dejansko tudi bil. Verjetno se umik in vrnitev kapitala brez tega Adita ne bi zgodila. Potem je pa še tukaj drugi dokument, ne, ki je pa izjemen, po mojem mnenju, in sicer dnevniški zapisnika Kavčiča, ki opisuje v operaciji Merkur, kako je v dogovoru z Milanom Kučanom uspel skadrovati tedanjega direktorja Nove Ljubljanske banke Marka Volča. In to je, zame je to precej frapanten dokument, ker
opisuje, kako izven institucionalnih moči lahko pride do take odločitve na samem vrhu slovenskega bančnega sistema. Namreč spomnimo, Kučan je bil takrat predsednik Slovenije, ki pa ni imel nobene pristojnosti nad bančnim sektorjem, to je bilo seveda v domeni guvernerja Banke Slovenije in pa predsednika vlade, ki je predstavljal skupščino te banke. In ta dva dokumenta sta zato zanimiva, ker ravno to, kar si je rekel, Aljuš, daje ta popolnoma drugačno refleksijo na premislek o vlogi Milana Kučana, ne samo v slovenski družbi in ekonomiji, ampak tudi v tem usporednemu sistemu. No, Igor, je v bistvu... Mislim, da izvoli. To gre za spletko. Zakaj? Zato, ker ne Milan Kučan, ne Niko Kavčeš niste imeli nobenih formalnih pooblastil, da se v teh stvarih, rekel, v zadju delujeta. Zelo postavta Marka Voljča za šefa Ljubljanske banke. Se pravi, to je šlo za spletko. Zanimivo pa je, ne, to, kar piše Rado in ima celo dokument, ta operacija Merkur je izvrsten dokument, da v svoji knjigi Napetost med Edo Oven, v svoji, prav kar tudi ni daleč šla ta knjiga, Napetost to, med videzom in resnico. Ja, to je ta knjiga. On v tej knjigi tudi pove, da mu je Niko Kavčeš govoril o tej akciji, kako se s Kučanom pravzaprav postavila Voljča leta 92 na čelo Ljubljanske banke. Z vsemi pokazujem fascikl, z vsemi podrobnosti meni, kako je to potekalo, to, kar je potem Rado objavil v svoji knjigi, v tem izjemnem dokumentu, ker gre dejansko po datumih, kako to je, ne vem, boljšega dokumenta, mislim, boljšega v narekovajih, ne, ker je sam po sebi spletkarski, ampak boljšega dokumenta pravzaprav jaz še nisem videl. Da se točno vidi, kako sta dva nepoblaščena, en celo predsednik države, ne, se pogovarjala o šefu Ljubljanske banke še takrat. Ampak kaj je zanimivo? Po 10 letih Niko napiše Kavčeš novo neko pismo, ki ga prosi Ovna, da ga preda Drnovšku, kjer popolnoma razvrednoti delo Markota Voljča in ga obtoži, da je zlorabil banko za svoje privatne elitistične interese in prosi sedaj seveda, da se obvesti predsednik vlade. Ne? Hočem reči, da se mu je to vrnilo kot bumerang, ta spletka. Čeprav pa to, kar je počenil Voljč, kot on piše v tem pismu Drnovšku oziroma nekem dokumentu, ni nič kaj drugačen, kot je zaradi česar je mogel Niko Kavčeš, ko se že prej dejal, oditi iz Ljubljanske banke. Tako da se nekako zgodovina se mu je nekako vrnila, ne, in na nek način kot bumerang. Mislim, da je zelo zanimivo, da te zgodbe zdaj dobivamo. Ne? Da imamo dokumentacijo, da imamo zelo različno dokumentacijo, ki ista potrjuje, in da lahko ponovno začnemo razmišljati o tranziciji, mogoče na malo bolj trezen način, kot smo prej, ko vse to ni bilo dosegljivo. Zdaj, se mi zdi, ne, da je ta operacija Merkur nekako ima podoben način, ki sicer tu še boljš, ker je pač v knjigi in so zadnji dokumenti, kot je imel tist posnetek, ne, Toneta Ropa, ko je bil predsednik vlade, ko je rekel Zoranu Jankoviću, jaz sem te nastavil, politika te je nastavila. Ne. Bi lahko našel tu neko sporednico v bistvu v smislu, da tudi na drugih segmentih je politika to počela, ampak ker to pač ni bilo kamer zraven, tega do zdaj nismo vedeli. Ampak ne, zakaj ne? Ker Rop je takrat imel neko pooblastilo, mislim, da je bil finančni minister, ne? Ali je bil predsednik vlade, se ne vem, ampak on je bil v funkciji, ker je bila vlada je skupščina, ne? In je bila takrat lastnik, bi rekel, Mercatorja, tako da je on imel neko ozadje, da tako rečem, ne? Da je rekel, jaz sem te nastavil. Kučan in Niko Kavčeš pa niste imeli nobenega formalnega nastavka, da to naredite. To je razlika vendarle v tem. Ne? Dokument se splača prebrati, ker noč se pojavlja še več imen, ne? Ki kaže, kako je ta operacija dejansko tekla, ne, kjer je niti je bilo potrebno potegniti in v nadzornem svetu in kako okoli Arharja in Drnovška pelati to akcijo po točno določenih osebah. Ne. In to so osebe, ki se pojavijo še naprej, ne, in so tudi in v Banki Slovenije in v različnih vladah Republike Slovenije in v bančnem sistemu. Sprav, niso nepomembni ljudje, ki so delali, ki so dejansko vzpostavljali, ki so operativno izvajali ta usporedni mehanizem. Ne? In to tudi je jedro usporednega mehanizma, kar je Igor zelo dobro povedal.
nimaš nobene institucionalne pristojnosti, vendar pa izvedeš točno isto, kot bi izvedli vrhovi formalnih institucij. Ne? Je pa zanimivo, ne? Da je potem ta ekipa vodila Ljubljansko banko sestavljena z neke neprincipelne koalicije, bi tako rekel. Ne? Ker Arhar kot guverner, on je imel pristojnosti, Gaspari je imel pristojnosti kot finančni minister, Voljč, ne? In še kdo, ne? Je Niko Kavčič, recimo, so potem vodili to v zadju to banko, ampak vemo, da je Arhar recimo iz katoliškega miljeja. Ne? Tako da je tle neka neprincipelna koalicija, ki pa je funkcionirala. Ne? S tem, da moramo vendarle reči, da so prvi trije so imeli formalne nastavke, da to, oziroma Arhar in Gaspari sta imela formalne nastavke, da vplivata na politiko Ljubljanske banke. Oziroma potem nove Ljubljanske banke. Je pa presenetljivo, ne, da je Milan Kučan imel tako pomembno vlogo v tem ekonomskem smislu, v bistvu po osamosvojitvi, ne pa prej. To potrjuje tezo, da je ta vzporedni mehanizem še kako dobro preživel zlom padec berlinskega zidu in se preselil v tranzicijsko realnost, torej v kapitalizem. Ne. In ravno prednost tem mehanizma je vlada je bil že na začetku leta 1948 zasnovan kot kapitalističen model, ne kot samoupraven. Zato je lahko bival in zato ni za samoupravljanjem razpadu. Ne. Zdaj vemo, Igor, ne, praktično vse tajne službe imajo neke črne fonde in tako naprej v tujini. Zdaj ti ljudje saj na začetku ali pa saj mislili so, da delajo za partijo, za Tita, za državo. Kdaj se je to spremenilo? Kdaj so recimo začeli delati zase? Kdaj niso bili več urodje sistema, režima, ampak so postali v bistvu neki svoji igravci, so začeli delati zase, ne pa za tisto, kar so delali. Tako mi rekel, dokler so bili v službi v Udbi, so bili službenci Udbe, so delovali, bi rekel, v okviru državnega šverca ali pa v okviru neke državne skrite ekonomije ali pa bančne ekonomije. Ko so pa se osamosvojili, ali so postali bančniki, ali so postali direktori podjetij v Sloveniji, ali so postali direktori podjetij izpostav velikih podjetij slovenskih v tujini, takrat so pa oni začeli, nekaj so še vedno dajali za državo, da tako rečem, so začeli pa tudi svojo privatno ekonomijo. Ne. In to seveda ne v dogovoru z vrhuško partijsko. Ne. In ko so jih odkrili, to je bila recimo tista velika afera okoli oboroževanja oziroma financiranja teritorialne obrambe, kjer so padli Miloš Ugrizek, bivši šef Udbe, ne, pa Niko Kavčič, tudi bivši Udbov, generalni direktor Ljubljanske banke in še nekaj drugih direktorjev, so padli v to zanko, rekel, svoje privatne ekonomije, ko se je to razkrilo, ko je to partija razkrila, je dejansko začela z SDK-em, z inšpekcijo, z Udbo, preganjati svoje Udbe, preganjati stare Udbovce, ne, in dejansko ugotovila vse, kar se je dogajalo v tem privatiziranju tega znanja, ki so ga pridobili z državnim kriminalom, ne. Ker državni šverc je bil državni kriminal, ampak ki je bil seveda voden od politike in zato ni bil nihče od teh kaznovan za državni šverc. Ampak moram pa še nekaj reči, ker se danes zelo pozablja. Ne? Nekateri pravijo, je dober državni šverc, ampak smo vsaj zgradili tovarne, podjetja, ne, na osnovi tega akumulacije. In to se je dejansko dogajalo, recimo Niko Kavčič je res postavil temelje Splošne plovbe, pa droge, pa še kakšne druge, pa Adria Airways in tako naprej, ne, so postavili s tem denarjem iz šverca. Recimo, oni so zalili Italijo z cigaretami, ne, celo Italijo, ne, v povezavi, ampak vedno z njimi v povezavi z mafijo. Skos so v povezavi z mafijo. Če gledate, skos so nekaj povezavi z mafijo, ne. Še celo potem v New Yorku, ne, po koncu socializma imate vi, se pere v ljubljanski podružnici Nove Ljubljanske banke, se pere mafijski denar. Ne. Hočem reči, da oni so najprej partija, vrh partije, ali pa ideološko so uničili zasebno gospodarstvo, privatni kapital so uničili in potem so bili brez vsega. In so mogli se je državni šverc. Ja, ne, če bi oni pustili normalno ekonomijo naprej, bi se sama iz sebe akumulirala in ne bi bilo tega državnega šverca, ki je vzpostavil temelje vse te vzporedne ekonomije in bančne in tako naprej in bi imeli veliko lažjo situacijo. Seveda potem tudi ne imeli komunizma in socializma, ne, in bi se normalno razvijali tako kot recimo druge zahodnoevropske države. Jaz moram priznati, da sem zelo resno dolg časa testiral tezo, ne, da se je ta denar, ki se je konc 80-ih nakopičil po offshore podjetjih,
da se je na nek način vrnil v slovensko osamosvojitev v smislu podpore temu projektu. Uh-huh. Ampak moram priznati, jaz niti enega dokumenta o temu nisem videl. Videl pa sem dokumente, kako se vrača kapital v zdravstveni sektor, v medijski sektor in v bančni sektor. Imam zelo močen dvom, da se je zgodil karkoli drugega kot privatizacija usporednega mehanizma za strani omrežij po padcu Berlinskega zidu. A je pol, ko je partija zgubila oblast, je tudi zgubila pol še dokončno kakršnokoli kontrolo nad tem omrežjem, če te prav razumem? Ne. Zgodila se je privatizacija. Ne? Ampak mehanizem je še vedno deloval in očitno je še neka struktura še vedno obstajala. To nam ravno govori operacija Merkur, kjer praktično monetarni sistem je v zgodnih 90-ih predstavljala samo Nova Ljubljanska banka in to je bila resna zadeva v resnici. Ne? In da si tako močen, da lahko določiš pot delovanja Nove Ljubljanske banke, ne? To pomeni, da je tudi hierarhija mogla ostati taka, kot je. Ne? Posebej upoštevajoč to, da danes zelo dobro vemo, kakšni pa so bili dejanski kreditni posli na tej banki in po celi teli bančni hobotnici, ki jo je NLB dejansko razvila. No, zanimivo recimo to, ker danes se precej licitira, koliko kapitala je v tranziciji odšlo v tujino. Ne, so take cifre od 75 milijard ne, do 150 milijard, sem že slišal. Jaz ne vem, tej podatkov na nek način verjetno nikoli ne bomo točno tega vedeli. Ampak recimo prav na Rado Pezdir je izračunil vsaj za en pomemben segment, recimo igralništva, ne, recimo kazino Portorož. V 10 letih so oni izvlekli ven iz posojilne službe 250 milijonov evrov v današnjem denarju. Uh-huh. Če zdaj računamo, da je bila tudi to počenjala novogoriška igralnica, ki je parkrat večja, moramo to še z mnogo kratnikom množiti, pa morda smo že na milijardi. Ne? To je še vedno zelo daleč od tistih 75 milijard. Ampak to je segment igralništva, ki pa je bil izredno akumulativen. To je treba vedeti. Ne? In to se je nabiralo, se je pelalo skozi Švico, Italijo, tudi do Panama in tako naprej. In potem se je to ob tranziciji, še maja 90, se pravi še po volitvah, ne, ampak ni nastopila še nova vlada, so udbovski funkcionari, recimo Eržen, Tepeš, Zore, Uršič, šef koprske udbe, z nekimi svojimi udbovkami, da so bile legenda ta prava, da so neki pari, ne, so hodili v Lugano, v Švico in tam se odvijale neke finančno-bančne operacije, verjetno so zapirali račune, nekaj se je stvar začela lomiti, ne, in so mogli na nek način te stvari drugem poskriti, kot so leprej na nekih udbovskih računih. Ne. Ja, jaz naprimer detektiram zelo velik teh udbovskih računov, ne, in tudi banke, čez katere se je denar pelu, in v knjigi pokažem tudi na zelo verjetno možnost, kje bi bil ta denar danes spravljen. Ne? Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker Nemčija je za preiskovalnimi komisijami, parlamentarnimi preiskovalnimi komisijami, najdla pod denarja, ki ga je Stasi izvozil pred padcem Berlinskega zidu in so dejansko uspeli ta denar nadaj dobiti iz Švice. Ne? To so opcije, ki so odprte, kajti na koncu koncev je to družbeni denar. Ne? To je denar pred privatizacijo. Ja, a je ta denar zdaj rado sam v ekonomski funkciji ali tudi v kakšni politični funkciji v Sloveniji? Ne? To je za enega politologa za raziskovati naprej, za enega politologa forenzika. Ne? Jaz nisem bil fokusiran v to, da bi videl, kako se je denar zlival po političnih strankah in zelo težko komentiram, ampak mislim pa, da sprega politike in gospodarstva je nedvoumna že ves čas. Spomnite se samo neobičajnosti, ne prodaje Mercatorja in posledično kapitalskega izumiranja Nove Ljubljanske banke, kar ni bilo več možno pojasniti z navadnimi ekonomskimi postulati, ampak je bila očitno nek vpliv sivine preko politike do tega bančnega problema. In v takih epizodah in prigodah vidite, da pravzaprav
nekaj je na temu v smislu, kot si vprašal. Z Igor, najbližje smo prišli temu, da smo tudi navadni ljudje to videli, pri drugi bančni sanaciji, ne? Posebej te zgodbe, recimo Faktor banka, Probanka. Prvi in drugi isto. Tudi prva je bila milijardo, se mi zdi. Ne? In druga. In, to, in pogledajte, Rado to lepo opisuje. Ne? Recimo, če ostanemo znotraj bivše Jugoslavije. Ne? Ja. Nek kredit 100 milijonov, malo manj kot 100 milijonov je šel v neko srbsko kriminalno pravzaprav okolje, da tako rečem. Ne? Uh-huh. In to je 100 milijonov je kar izpuhtelo. Ne? Mislim, ne? Če smo že prali nek denar in rancen, smo saj nekaj zaračunali, da tako rečem. Ne? Ja. Če je prišlo za kriminal. Ja, ampak vendar je banka dobila, mislim, 5 milijonov na račun plačilnega prometa. Ja, ja. Čeprav se je povedala enemu delu, ne? Vhodnemu plačilnemu prometu. Ampak recimo, da je rekla, to je iz tega, da smo pol lahko pobrali na masi. Ne? Ampak je šlo saj za neko breko ekonomsko upravičeno, čeprav kriminalno, da se razumemo, delovanje. Ne? Uh-huh. Ampak tle šlo pa za čisti odliv našega denarja, ki potem se je mogel iz proračuna, se pravi, davkoplačevalča napajati, recimo 100 milijonov samo, ne? In dejansko v neko kriminalno srbsko se to lahko Rado pove, ne? Ker je to v tančine in z številkami in z povezajami lastniškimi dokazov. Ne? In imensko tudi. Tukaj so res neobičajne zgodbe, ki sploh se preseka ta bankstrstvo z pravim balkanskim kriminalom. Ne? Poleg primera Inve, ki ga opisuje Igor oziroma Predraga Peconija in njegovega imperija, imamo še dve epizodi detektiranje pranja denarja s strani Darka Šarica, šefa balkanskega narkokartela, ne? Kralja kokaina. Potem imamo tukaj tihotapstvo cigaret in jadransko tortugo imenovano Črnogoro v spregi z LHB Frankfurt. Ne? Uh-huh. To so vse preresne in preveč divje zgodbe, da jih ne bi omenjali in o njih govorili, ampak kažejo to, da je pač ta sistem bil precej drugačen, no? Kot običajen. In ta vprašanje, ki smo ga vedno imeli na preiskovalnih komisijah, kako je možno ob regulativi, zakonodaji in internih predpisih, da delate popolnoma drugače, je očitno odgovorjen, zato ker ima vzporedni mehanizem prioriteto kot nekaj, kar ustvarja posel. Uh-huh. Ampak kaj je fascinantno za me v tej knjigi od Radota, ne? Da 51. leta se naredi prva offshore firma, ki je Udba naredi v Lichtensteinu, ne? Mislim, da je koliko merc imela. Uh-huh. In ona potem, tisti, ki so jo ustanovili, so že mrtvi, pa ona še vedno funkcionira. Ja. Se pravi, močnejša od smrti tistih, ki so preko od smrti tistih, ki so ustanovili. Sistem gre naprej, tudi če sistem, se ljudje zamenjajo. Sistem se kar reproducira, ne? Uh-huh. Ob tem, ko tisti, ki so to ustvarili, pravzaprav niso več med živimi. Uh-huh. To je ena stvar, recimo, ki je zame fascinantna, ne? Ker nisem vedel, dokaj ni Rado tega odkril, da so te firme še preživele tranzicijo, preživele ljudi, ki so že, rekel, umrli, ne? Uh-huh. In so samo vstopili na njihovo mesto novi ljudje. Ne? To je zame ena najbolj fascinantnih delov Radotove knjige. V knjigi tudi podpisuje Mačkovo firmo iz Lichtensteina, Comexim, ki tudi preživel tranzicijo. Ampak nihče od nas tega ni vedel, niti slutil, niti si mislil, da je to mogoče. Ampak dejansko je bilo, ne? In je dokumentirano in je res neverjetna epizoda. Mestoma so te epizode skoraj filmske. No? Ja. Rado, ti si že po fragmentih objavljal tudi v reviji Reporter, pa še kje drugje. To, o čemer ti pišeš v knjigi, tudi si že napisal prej knjigo, ampak takrat se ni nekaj kaj veliko zgodilo. Pričakuješ, da bo zdaj kaj drugače? Zdaj, ko je to vse zbrano na enem mestu, na teh več kot 800 straneh, kaj pričakuješ, da bo zdaj? Bo kakšna reakcija, uradna, neuradna? Kaj se bo zgodilo? Ne? Zdaj se nekaj so bile ideje, da Milan Kučan po tej knjigi se lahko samo preda policiji ali pa te zasebno toži. Kaj recimo ti pričakuješ, da se bo zdaj zgodilo? Ne znam napovedati, kaj bi pričakoval. No. Jaz sem pa zadovoljen, da si ljudje želijo to prebrati, ker to me izpolni kot človeka in kot raziskovalca, da je pravzaprav nek research bil narejen, ki je uporaben in ki lahko državljanom in državljankam razkriva ne samo detajle, ampak cele kose naše sodobne zgodovine vezano na ekonomijo in finance oziroma v celoten družben kontekst. Tako da to pričakovanje se je izpolnilo, ker odziv ljudi je izjemno dober,
tudi prvi, ki knjigo berajo, dajo zelo dobre odzive in to je tist, kar mene v tem trenutku navdušuje. Večje, bolj ambiciozne zadeve sem se pa že navadil, da v tej državi pač ni za pričakovati. Ja, ampak da ne pozabimo povedati, Rado, kje lahko ljudje naročijo oziroma kupijo knjigo? Na, ja, spletna stran, vzporedni mehanizem, napisano skupaj, pika.si. Tam sprejemamo naročilo. Ok. Ja, Igor, zdaj, kako pa ti recimo, zdaj Rado, jasno, se tle težko opredeli, ampak ti pa mogoče kot nek zunanji opazovalec pa lahko rečeš, ne, koliko je recimo zdaj ta knjiga obremenilna tudi za, da rečem tako, neke poglavitne politične figure Slovenije, ki vendarle so še žive in tudi aktivne, ne, govorimo tudi o bivšem predsedniku republike Milanu Kučanu. Prvič, knjiga je po prvih odzivih, ne, se ni dolgo kar odšla, izjemno zanimanje, mislim, da čak to pomeni že tretji ponatis, kar je za Slovenijo nekaj neverjetnega, ne, tako rečem. Po drugi strani pa jaz iz svojih izkušenj, ko sem objavljal tudi dost hude stvari še za časa življenja ljudi, ne, povezanih z delovanjem tajne politične policije, pravzaprav gre za neko zaroto molka. Ne. In jaz tudi tle pričakujem, da glavni akteri se v tem smislu ne bojo oglašali in bojo pustili, da pač ta stvar odzveni. Ampak veste, kako je? Knjiga ostane, knjiga se bere in ima svoj vpliv potem na ljudi, ne, kar je pozitivno. Ne. Če bo ta knjiga pomagala ljudem, da vidijo, kako se je to dogajalo in da morda se v prihodnosti lahko se take stvari tudi preprečujejo. A lahko mi še kaj naredimo, da bi ta denar dobil nazaj, saj del tega denarja? Jaz mislim, da se splača poskusati. Če je to uspel Nemcom pred 10, 5 leti, lahko tudi nam. Ne? Jaz mislim, da je to za poskusati. Uh-huh. To je denar, ki pripada državljanom in državljankam. Ne? To je denar, ki je bil skrivaj in hinavsko privatiziran leta v obdobju 1989-1991. In ne pripada tistim, ki so ga v svojem usporednem mehanizmu kanalizirali za čisto zasebne interese. Uh-huh. Je to vprašanje, koga je ostal in kam je šel. Ja, in ja, zdaj se je lahko zgubila tudi sled. Ne? Tako da verjetno tisti, ki so s tem upravljali, so brisali sledi, tako kot so izbrisali, recimo, kot sem rekel, so udbovci hodili maja, ne, 90, se pravi, že po demokratičnih volitvah, ni bilo še vlade nove, udba je še funkcionirala. Presečni datum je 17. maja, pravzaprav začne nova vlada. Ne. Takrat je bil formalen konc udbe, ne, in takrat se te stvari, saj v tem klasičnem političnem udbovskem smislu, nehajo. Se pa nadaljuje, seveda, kot je Rado pokazal, v drugih oblikah, na drug način, ampak podobno, ne, kot je bilo v prejšnjem režimu. Predvsem mislim, da je ena izmed lekcij, da je treba biti pozoren na vzpostavljanje vzporednih mehanizmov. In neodpornost politike do tovrstnih mehanizmov. Ja. Ne, in to sekat. Knjiga se mestoma bere tudi kot prava kriminalka, tako da gledalke, gledalci se sprača prebrati. Za danes pa dr. Rado Pezdir, magister Igor Omerza, najlepša hvala za vajene komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil knjižni že 625. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ali imamo krizo vrednot in kdo je za njo odgovoren. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.